Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, vljudno vabljeni, da si nocoj ob 20.10 ogledate oddajo Dialog z voditeljem Aleksandrom Rantom. Gostja v studiju bo dr. Andreja Valič-Zver. Ampak dejstvo pa je, seveda, da totalitarizmi so vsi po vrsti zlo, da človeka ne vidijo kot človeka, ne, v vsej svoji, bom rekla, v človeškem dostojanstvu, ampak ga gledajo kot recimo nek zidak, ki naj bi pomagal pri ustvarjanju, pri zidanju nove družbe. In ta zidak lahko odvržeš, ga zlomiš, ga uničiš, ga steptaš v prah, pač ni vreden kaj več od tega. Govorila bosta o vseh treh velikih totalitarizmih 20. stoletja, o komunizmu, fašizmu in nacionalnem socializmu. Spraševala se bosta, zakaj slovenska družba še ni pripravljena na spravo. Predstavila bosta delovanje Študijskega centra za narodno spravo in Inštituta doktorja Jožeta Pučnika. Ne spreglejte, nocoj ob 20.10 na Nova24 TV.